približno 15-20% nižji pridelek, pričakujemo podobno, da bo tudi pri pšenici verjetno kakšnih vsaj 10%, če ne več, nižji pridelek od nekih pričakovanj, saj kot sem omenil, te razmere vremenske so bile zelo pestre in običajno v takih, povejmo, bolj mokrih letih je posledica tega, da so pridelki dosti nižji. Pa cena? Glede cene, pa kot sem omenil, cena trenutno še ni nekako vzpostavljena, ampak vemo, da na trgu je padla zelo 40-50% napram lansko letni ceni v času odkupa, tako da dejansko smo prisiljeni to upoštevati in nekako se temu prilagoditi, ni druge. Zdaj, ali bo država vmes ukrepala in to razliko nadomestila, to si vsekakor vsi pridelovalci želimo, je pa seveda na potezi država, da to naredi.